Spoštovane gospe in gospodje, dragi prijatelji, lepo pozdravljeni. Dve leti mineva od tega, ko je bil na pobudo Nove Slovenije ustanovljen zbor za vrednote, na katerem vas, spoštovane gospe in gospodje, prav lepo pozdravljam. Po vsej Sloveniji smo v dveh letih pripravili preko 20 zborovanj ter skupaj z eminentnimi gosti opozarjali na problematiko pomankanja vrednot v slovenski družbi. Naredili smo mnogo dobrega, odprli mnogo perečih družbenih tem, vse to pa v želji, da bodo v naši družbi zastopane tiste prave in ne lažne vrednote. Današnji zbor za vrednote je namenjen družinskemu zakoniku, o katerem bomo državljanke in državljani to nedeljo odločili na referendumu. Na mnoga vprašanja o sami vsebini družinskega zakonika, o tem, kaj družinski zakonik prinaša slovenski družbi, ter kaj družinski zakonik v takšni obliki prinaša otrokom, nam bodo danes pomagali odgovoriti filozof, profesor dr. Bojan Žalec. Psiholog in psihiater profesor dr. Hubert Požarnik. Socialna delovka ter vodja programa priprave na nadomestno starševstvo v društvu Deteljica magistra Viktorija Bevc. In direktor zavoda iskreni.net gospod Igor Volk. Prav lepo pozdravljam tudi druge goste, ki ste se udeležili zbora za vrednote. Z nami pa je tudi predsednica Nove Slovenije, podpredsednica Vlade Republike Slovenije in ministrica za Slovence v zamejstvu in po svetu, gospa Ljudmila Novak. Uvodoma predsednica v skrb vabim na oder, da nagovorite zbor za vrednote. Spoštovani gostje, spoštovani zbrani, lepo pozdravljeni. V preteklosti smo pogosto govorili o vseh mogočih temah na naših zborih za vrednote. Mislim, da je bilo potrebno in tudi dobrodošlo. Sedaj, ko smo pred družinskim zakonikom, torej pred referendumom nedeljskim, pa je spet prav, da govorimo o tej temi, da se bomo v nedeljo tudi lažje odločili. Jaz sem že glasovala, tako da jaz sem se že odločila in verjamem, da tudi vi že marsikaj veste, danes pa verjamem, da boste dobili še dodatne argumente. Nova Slovenija je že od začetka nasprotovala takšnemu načinu sprejemanja družinskega zakonika. Po eni strani menimo, da ni dovolj utemeljen na relevantnih raziskavah, po drugi strani je bil neprimerno pripravljen, kajti zahteval je mnogo amandmajev, po tretji strani je močno razdelil slovensko javnost in pa, če rečemo še četrtič, družinski zakonik ne prinaša toliko pozitivnih rešitev, da bi ga bili lahko veseli in bi rekli, da pomaga družinskemu življenju in da je res tako dobrobit družine, otrok, kot se prikazuje. Po drugi strani pa prav ta družinski zakonik dokazuje oziroma to sprejemanje, kako nekdo na silo želi usiliti neke vrednote, na katere Slovenci niti nismo pripravljeni, niti jih na tak način ne doživljamo. Sama sem vedno poudarjala, da je družina zelo pomembna, da je družina največja vrednota in zaradi tega sem žal velikokrat slišala, da sem nestrpna. Po drugi strani sem pa na lastni koži in pa velikokrat doživljala nestrpnost mnogih, ki so pa dejansko nestrpno želeli usiliti neka svoja videnja, neke svoje vrednote. In tukaj ne gre samo za družinski zakonik, ampak za prevrednotenje vrednot. Naj samo spomnim na eno zgodbo, ki sem jo v zadnjem času prebrala v tem stilu, ko pišejo, da otroci ločenih staršev so v prednosti, ker lahko imajo dve kolesi, pa dve sobe, pa dva računalnika, pa dvoje počitnice in podobno. Nikoli nikoga ne obsojamo, ki je pač
ga doletela takšna usoda ali kakorkoli, ampak vendarle menim, da otroci v družinah, kjer se starši razumejo, kjer se lahko skupaj starša posvečata otrokom, je vendarle to največja vrednota. In ne obratno, kot se želi sedaj prikazati. Oziroma še druga zgodba, da otrok, ki je sam in mu ni treba deliti stvari z nekom drugim, je najbolj srečen. A ni to vzgajanje za egoizem? Skratka, ta družinski zakonik eksplicitno mogoče ne govori o tem, ampak marsikje, kaj v ozadju, pa lahko vidimo, da želi družba torej prevrednotiti vrednote in družbo usmeriti neko drugo smer ali neke druge vrednote. In mislim, da tudi zaradi tega moramo biti proti družinskemu zakoniku, ker želimo, da sprejmemo dober, boljši zakonik, ta, ki bo uprit otrokom, ki bo uprit v družini, ki bo uprit družbi in nas ne bo delil. Hvala, da ste prišli, še posebej se zahvaljujem našim današnjim govornikom in sem prepričana, da nam imajo marsikaj zanimivega in koristnega za povedati. Hvala. Pozdrave pa nam pošilja tudi kandidatka za županjo mestne občine Ljubljana, gospa Mojca Kucler-Dolinar. Pozdrave bo prebrala gospa Urška Makovec, kajti kandidatka je zasedena je na enem zelo pomembnem soočenju. Urška, izvoli. Hvala lepa in dober dan. Ja, kandidatko gospo Mojco Kucler-Dolinar moramo upravičiti, ker je v Sostrem na soočenju s nekdanjim županom. Temu zboru pa je poslala naslednje besede. Spoštovani, najprej iskreno opravičilo, ker ne moram biti prisotna. V prestolnici v teh dneh pijemo svojo, ljubljansko bitko, a za narod bo verjetno še odločilnejša tista druga, referendumska. Žal se pri obeh ustvarja videz, ki pa je v resnici prevara voljivcev. Na ljubljanskih županskih volitvah, ker se ljudem ponuja rešitve, ki temeljijo na nezakonitostih in goljufijah, pri družinskem zakoniku pa se pod krinko dopadljive vključevalnosti skriva sovraštvo proti vsemu, kar je naravnega, zdravega, lepega. Zato si želim, da bi v nedeljo na materinski dan zmagala zdrava pamet. Ljubljančane vabim, naj pod številko 3 izberejo poštenje, transparentnost in prijaznost domeščanov, vse Slovence pa naj z glasom proti dajo poseben pomen družini, očetu, materi in otrokom. Sedaj pa le še vabilo v mojem imenu in v imenu volilnega štaba Mojce Kucler-Dolinar, namreč na jutrišnjo prireditev ob zaključku volilne kampanje, in sicer lepo vabljeni jutri v Slovensko filharmonijo ob 19. uri. Prisotna bo tudi naša predsednica, gospod Ljudmila Novak in gospod predsednik vlade, gospod Janez Janša. Vabljeni. Hvala lepa. Sedaj pa zavihajmo rokave. Na vrsti so naši cenjeni gostje. Zagovorniški pult naj privabim profesorja dr. Bojana Žalca. Gospod Žalec, izvolite. Hvala. Spoštovane gospe in gospodje, naj se vam najprej v svojem imenu in imenu sveta Zbora za vrednote iskreno zahvalim, da ste si vzeli čas in prišli na ta zbor. S tem ste izkazali kakovostno državljansko zavest, dejavno držo, ter pokazali, da vam je mar za dobro otrok naših in prihodnih generacij. Ravno take aktivne, pogumne in neravnodušne drže državljanov nam v Sloveniji prepogosto tako primanjkuje. V sledečem prispevku bom podal dva glavna razloga, zaradi katerih menim, da moramo predlagani družinski zakonik zavrniti. Opozarjam, da v predlogu nista sporni samo ti dve reči, vendar želim na njih upozoriti kot še na posebno temeljni ali nevarni. Preden ju navedem,
in pojasnil, želim poudariti dvoje. Prvič, menim, da v prihodnosti potrebujemo nove družinske zakonike. Drugič, niso vse stvari, ki jih prinaša predlagani zakonik, slabe. Vendar pa sem obenem prepričan, da ne moremo zaradi tega sprejeti reči v predlaganem zakoniku, ki so sicer nesprejemljive. Potreba po delni spremembi zakonika in dobre reči v predlagani inačici ne smejo postati dalke, zaradi katerih bi bili prisiljeni sprejeti tudi tisto v novem zakoniku, kar je preveč tvegano, nevarno ali naravnost nemoralno. Še zadnja uvodna pripomba. Veliko ljudi v naši deželi je živelo ali še živi v nadomestnih družinah. To je lahko pomemben razlog za to, da zavračajo razlikovanje pravih in nadomestnih družin v smislu, kaj pa meni manjka, ali sem jaz kaj manj in podobnega. Tega nasprotniki družinskega zakonika nikakor ne trdimo. Obenem opozarjamo, da se moramo v zadevah skupnega pomena varovati osebnega oziroma subjektivno pogojenega presojanja. To lahko zamegli ustreznost in pravičnost presoje. Zdaj pa k tema dvema razlogoma. Se pravi, prvi razlog za zavrnitev temeljni je opredelitev družine v drugem členu zakonika. V drugem členu je opredeljena družina na način, ki je po mojem mnenju nesprejemljiv. Ta člen se glasi takole, navajam. Družina je življenjska skupnost otrok z enim ali obema staršem ali z drugo odraslo osebo, če ta skrbi za otroka in ima po tem zakoniku do otrok določene obveznosti in pravice. Zaradi koristi otrok uživa družina posebno varstvo države. Konec navedka. Predlagatelji potem tako menijo, da je družina skupnost otrok in odraslih oseb, tudi če so odrasle osebe, na primer, istega spola. S tem se ne moremo strinjati. Prava družina je samo skupnost otrok in njihove biološke matere in očeta. Vse ostalo so nadomestne družine. Družine potemtake ne smemo izpovediti z nadomestno družino. Ta zakonik te razlike ne pošteva, zato ga je potrebno zavrniti. Kaj utemeljuje pravilnost naše opredelitve družine oziroma razlikovanja? Samo pravi družini so dani vsi pogoji in pozitivni dejavniki za celosten razvoj otrok. Te pogoje tvorijo prvič ustrezne telesne vezi, drugič razvijanje spoznanja, zavesti ter zmožnosti pravega odnosa do drugačnega, tretjič nihče ne more popolnoma nadomestiti otroku njegovega biološkega očeta in njegove biološke mame. Četrtič, otroci se razvijajo, učijo in osebnostno oblikujejo na podlagi posnemanja. Človek je bistveno bitje posnemanja. Nič od tega v zakoniku ni zapisano ali upoštevano. Predlagani zakonik potemtakem podcenjuje pomen nekaterih osrednjih in temeljnih človekoslovnih značilnosti človeka. Človek je telesno, praktično in posnemovano bitje, ki se osebnostno, značajsko in spretnostno oblikuje v konkretnih telesnih odnosih, skupnostih in situacijah. Nadalje, družina je funkcijski pojem. Pojem družine je funkcijski pojem, se pravi pojem, ki označuje tisto najožjo in najintimnejšo otrokovo skupnost, gnezdo, ki mu nudi temeljne materialne, telesne in duševne reči, potrebne za njegov razvoj in dobrobit. Če sprejmemo trditev, da je družina funkcijski pojem, se nas zastavita pomembni vprašanji. Prvič, ali skupnost istospolnih staršev otrok načelno ne more zadovoljivo opravljati funkcije družine? Drugič,
ali je to malo verjetno oziroma zelo tvegano. Moje mnenje je, in ne samo moje, da na zgodnji vprašanji nimamo zadovoljivo znanstveno utemeljenega negativnega odgovora. Tega potem takem najboljšem primeru za zagovornike novega družinskega zakonika ne vemo. Ni razumno vrščati pod nek pojem reči, za katere ne vemo, ali spadajo pod njega ali ne. Potem takem ni razumno vrščati skupnosti istospolnih staršev otrok pod pojem družine, dokler takega odgovora nimamo, še posebno v primeru, ko lahko brez tega poskrbimo, da so otroci, ki živijo z istospolnimi starši, deležni vsega, kar jih pripada. Povsem logično je, da bi imelo sprejetje takega pomena besede družina, kot ga uveljavlja novi zakonik, velike tudi pravne posledice. Če bi enkrat sprejeli zakon, ki bi uzakonil, da je tudi skupnost istospolnih otrok in otrok lahko družina, istospolnih odraslih in otrok lahko družina, potem ni več nobenih načelnih povir za to, da lahko tudi istospolni pari posvojijo otroka. Novi zakonik namreč pravzaprav veljavlja trditev, da tudi skupnost istospolnih staršev otrok lahko družina. Edino smiselno stališče pa je, da ima načelno pravica do posvojitev otroka vsaka, ki mu lahko zagotovi družinsko gnezdo. Zato bi bilo edino pravilno, da bi po sprejetju takega novega družinskega zakonika dopustili načelno možnost, da isto spolni pari posvojijo otroka, tudi če niso bili v nekakšnem odnosu z biološkimi starši otroka. Se pravi, če bi sprejeli ta zakonik, bi bilo edino logično prav, da bi na načelni ravni popolnoma izenačili pogled možnosti posvojitve različno spolne pare z isto spolnimi. Torej, poudarjanje zagovornikov zakonika, da ta zakonik dopušča samo posvojitev bioloških otrok istospolnega partnerja, lahko zavajajoče. Zakoni bi morali biti pisani tako, da bi omogočili sprejemanje tistih rešitev, ki so danih konkretnih položajih najboljše, optimalne ali, če hočete, ne sicer idealne, ampak najmanj slabe. Kaj lahko luči tega načela rečemo glede predlaganega družinskega zakonika? Menim, da je možno sprejeti zakonik, ki bo omogočal sprejetje najboljših dejansko možnih rešitev, ne da bi spremenil dosedanji obseg besede družina. Tak zakon bi na primer omogočal, da lahko otrok, če je to danih okoliščina zanj najbolje, posvojiti svojega biološkega starša še naprej živi z istospolnim partnerjem svojega biološkega starša, da je deležen v določenih pogojih vrsto pravic, dedovanje in podobno. Zakaj spreminjati pojem pomembnih besed, če to ni potrebno in če so take spremembe pomena utemeljene? Potem takem ni res, da tisti, ki nasprotujemo uporabi pojma družina za skupnost istospolnih odraslih in otrok, kratimo pravice otrok, ki živijo z odraslimi v nedružinskih skupnostih, do tistega, kar jim čisto po pravici pripada. Tudi mi si želimo, da so otroci iz nedružinskih skupnosti deležni vseh pravic kot otroci iz družinskih skupnosti. Kot že rečeno, se to da zakonsko urediti. Vendar pa za tako ureditev ni potrebno, da poimenujemo s besedo družina, kar ni družina, če se zavedamo posledic take spremembe v porabi izraza družina. Drugi temeljni razlog, 60. člen. Skozi 60. člen pravi, da lahko istospolno usmerjeni pari, enako kot različno spolni pari, svobodno odločajo rojstvo otrok. Kaj naj bi to pomenilo? Kako naj na primer dva moška svobodno odločata rojstvo otroka, če pa ga sama ne morete niti zaključiti, niti donositi? Ta člen odpira možnost grozljive izrabe drugih oseb. Te konkretne stvarne primere je predstavil tudi nedavni dokumentarec na TV Slovenija, ki je predstavil redne in revne in neuke indijske ženske, ki za majhen denar pristanejo, da donosijo otroka, ki ga takoj po rojstvu vzamejo, nezavedajoče fizičnih in psihičnih posledic tega dejanja. Ne za njih same, ne za otroka. Taka izraba, instrumentalizacija drugih oseb za lastne želje nekoga je moralno nesprejemljiva, zato je treba zakonik, ki jo omogoča zavrniti. Braniti tako zlorabo v imenu svobode je naravnost sprevrženo, kajti če je povesti in po zdravi pameti, kaj jasno, je jasno to,
da mejo svobode vsakega posameznika ali skupine predstavlja izraba oziroma instrumentalizacija drugih oseb za zadovoljitev lastnih želav. Hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala gospodu Žalcu. Mi pa nadaljujemo. Vabim magistro Viktorijo Bevc, vodjo programa priprave na nadomestno starševstvo v društvu Deteljica, da kot strokovnjakinja zboru za vrednote predstavi svoje poglede na predlagani družinski zakonik. Izvolite. Lep dober večer vsem. Kar dobro, če bo še na ženske vmes malo. Ja. Na vratih moje pisarne je izobešena misel Burkeja, ki pravi, vse, kar je potrebno za zmagoslavje slabega je, da dobri ljudje ne se ne rečete. Pomislite, kako presneto drži ta misel. Konformizem, ki se mu predajajo tudi dobri ljudje, je rak rana današnjega časa naše družbe. Strah pred drugačnostjo, pokončnostjo, izpostavljenostjo, hromi dobrega človeka. Slovenska vsevšečnost tudi. Vse to pa terja svoj davek. Nekdo ga bo plačal. Če ga sprejet predlagani družinski zakonik, kaj mislite? Kdo bo plačal ceno zanj? Vidite, delni odgovor na to vprašanje in Burkeva misel me je pripeljala med vas. Zato sem sprejela povabilo organizatora današnjega srečanja, da izkoristim ponujeno priložnost za oris nekaj določil predlaganega družinskega zakonika, o katerih niste imeli morda možno slišati, ker predlagatelj in stroka molčita, lajki pa zanje ne morete vedeti. In kdo sem, da se vam upam govoriti o škodljivih posledicah nekaterih določil družinskega zakonika? Sem diplomirana socialna delavka. Delam že preko 36 let neposredno socialno. Neposredno z uporabniki. Od tega 11 let delovne organizacije, 27 let na področju posvojitev in rejništva otrok, tako v vladnih kot nevladnih institucijah. Tudi magistrirala sem z področja posvojitev. In že 20 let vodim program priprave na nadomestno starševstvo, to pomeni posvojiteljsko ali rejniško starševstvo. Pri društvu Deteljica. Od leta 2004 pa bogatim svoje strokovne izkušnje še na področju koordinacije za obravnavo nasilja v družini za celotno ljubljansko regijo. Nisem bila povabljena k nastajanju družinskega zakonika. Pa ne mislite, da si domišljam, da bi morala biti. A vseeno sem pričakovala, žal naivno, da bodo avtori predloga vseeno nekako želeli izhajati iz neposrednih dolgoletnih strokovnih izkušenj. A sem se zmotila. Kljub temu pa ne želim kar na splošno kritizirati tega predloga družinskega zakonika, temveč vas opozoriti na nekaj zadev, ki mi v zadnjem času, predvsem v zadnjem času, ne dajo miru, to je v času, ko se odigrava, žal, ideološka bitka za in proti družinskemu zakoniku. Nočem biti del te bitke. Hočem, da se ustavi, in da pričnemo konstruktivno diskutirati o boljših
pogojih ter pravih družinskega zakonika. Torej, kaj pa ta zakon o družinski prinaša, na kar bi rada jaz to pozorila? Kar je dobrega, je to, da prvič, če bo in kadar bo sprejet, dobivamo starševsko skrb za celovit otrokov razvoj. To je zelo pomembno. Do zdaj smo imeli roditeljsko pravico. Težko je bilo vzeti. In roditeljska pravica je pomenila pravico odraslega nad otrokom. Drugo, kar je dobrega v tem predlogu, je zapisano načelo koristi otroka. To pomeni, da je prvič dokaj natančno napisano, kaj pa so to koristi otroka. Namreč, mi smo otroke in sicer družbi polni koristi otroka. Koliko nam je do otrok, v resnici pa se ve, v življenju dogajajo popolnoma druge zgodbe. In če ste spremljali enega od dnevov, vprašaj, če ste, sem zaključila svoje izvajanje s tem, da seveda strokovna odločitev katerega nadomestnega starša posvojenemu otroku, vendar z vidika, kaj je manjše zlo za otroka. Zelo sem deležna pripomb na to, ampak verjemite, toliko smo zbanalizirali korist otroka, da po vseh 30 letih se mirno upam reči, da sledimo, če sploh sledimo, temu, kaj je manjše zlo za otroka. To je zelo žalostno, ampak tako je v praksi. Potem, kaj prinaša še družinski zakonik? Vrsto ukrepov za zaščito otrok. Kar je dobro, pri tem je tudi to, da se omenjujejo. Zdaj ni bilo omenjice, imeli smo dva ukrepa in brez vseh omenjitev. In tako si je lahko prišlo do odzema otroka, ki se ni nikoli več mogel vrniti. In naša družba, država, pojavi pooblastil, ki jih je dala določenim institucijam, ni zahtevala nobenega pregleda, kaj v resnici se z otrokom dogaja. To je huda zloraba. Med te ukrepe, na kar pa zdaj opozarjam, spada tudi rejništvo. Rejništvo je socialno-varstveni ukrep pomoči celi družini. Mi premalo krat to vemo in javnosti se o tem premalo krat govori. To je ukrep pomoči družini takrat, ko se ali od zunaj ugotovi, ali znotraj družine, da preprosto starši ne zmorejo več izpolnjevati starševskih dolžnosti, da bi otrok lahko dokaj normalno se razvijal v tej skupnosti. In rejništvo je lahko kot kratkotrajni ukrep velika pomoč tej družini. Seveda pod pogoji, da se to družino potem strokovne službe tudi ukvarjajo in nekaj skupnega naredijo. In dolga leta nazaj sem upozarjala, kako je 3 leta nujno, da ga omejimo na 3 leta. Danes to pri nas ni več kratkotrajnega rejništva. Mi imamo dolgotrajno rejništvo, ki traja od 5, 10 in več let. In teh otrok je približno 75% v daljšem rejništvu od 10 let. To je katastrofa. In to država vse pokrije in to država vse financira in starše nobeno vpraša po financiranju, po zdravju, po tem, kaj so naredili. Vite, to je to, čemur se jaz papiram. In ta zakon ne prinaša jasnega postopka. Ko se bo izteklo 3-letno rejništvo? Na kakšen način bo strokovna služba morala postopati, da bo ali pridobila soglasje za podaljšanje, ali otroka vrnila v rodno družino, če so se razmere uredile, ali izbrala alternativno rešitev, ena od alternativ je tudi možna posvojitev.
Pri posvojitvah, to je pač moje temeljno področje, pa bi rada izpostavila sledeče. Včasih je bila možna samo izjemoma posvojitev strani ene osebe. Še to smo morali utemeljiti in pridobiti soglasje ministrstva. No, družinski zakonik pravi, posvojitev otroka je možna tudi strani ene osebe. Drugo, 232. člen pravi, govori o tako imenovanih enostranskih posvojitvah in pravi, če želi posvojiti otroka zakonec ali zunaj zakonski partner ali partner partnerske skupnosti ali partner zunaj zakonske skupnosti enega od otrokovih staršev, za postopek ugotavljanja pogojev za posvojitev ne veljajo določbe 227. do 231. člena tega zakonika. Kaj pravi ti člen? Poglejte, to pomeni, kadar bo zakonec želel posvojiti otroka svojega zakonca v različnih, ste videli kakšnih zvezah, potem mu ne bo treba niti napisati vlogo za posvojitev. Ne bo podvržen ugotavljanju primernosti za posvojitev svojega partnerja, otroka svojega partnerja. Torej, ne bomo preverjali, ali mu je odzeta starševska skrb. In to se lahko zgodi, da mu bo odzeta. To vedno mora trditi naprej. Potem, ne bo se preverjalo, ali je to oseba, za katero se utemeljeno domneva, da bi posvojitev izbrala v škodo posvojenca. Nadalje, ne bo se ugotavljalo jamstvo, da bo izvajala starševsko skrb korist otroka. Potem, ne bo se preverjalo, ali je poslovno sposobna. Ali morda to oseba s tako motnjo v duševnem razvoju ali s tako boleznijo, zaradi katere posvojitev ne bi bilo korist otroka. Nič. Ko sem to izpostavila na odmevih, je gospa Anja Kopačeva imela takoj argument. Seveda je takoj navezala na posvojitev strani istospolne skupnosti, in reka, ja, to smo pa videli na ministrstvu, da še kako so jih preverjali. Lahko. Ampak v družinskem zakoniku, v tem predlogu, piše tako, kot sem vam prebrala. In če hoče, nekdo si bo točno tako predstavljal. In nič drugače. Nadalje, na kar bi rada še opozorila, je to, da je brez potrebe govoriti o tem, da istospolni partneri ne more posvojiti. Na ta način, ko smo dali zeleno luč posvojiti z ene strani ene osebe in potem možnosti enostranske, ni nikjer eksplicitno zapisano biološkega otroka. Pa tudi če gre za biološkega otroka, se ko je neka skupno sklenjena, se to lahko zgodi. Torej, to odpade razmišljanje strani istospolnih posvojitev da ali ne. Da, razumljivo. Tem za te zakonodaji da. To je tudi ena oblika nateklice. In drugo stvar, pogledajte, sledili smo potrebam ne otrok, ampak potrebam odraslih. Skrajšali smo adaptacijski rok. To pomeni rok, ko namestiš otroka k novim staršem in ima strokovna služba dolžnost spremljati po sedanji zakonodaji to eno leto, po novi ne bi bilo 6 mesecev, to ali je ta odločitev strokovne službe v dobrobit otroka ali ni. Torej, da smo skrajšali strah bodočih posvojiteljev, kaj se bo zgodilo, bomo lahko ga posvojili ali ne, smo skrajšali adaptacijsko dobo v minus 3 otroku. Potem
imamo tukaj seveda še 222. člen. Ta prebene modelj prizadeva. In pravi, posvojitev se sme dati otroka, če so starši po otrokovem rojstvu privolili v posvojitev pred pristojnim organom. To je do zdaj bil to Center socialno delo, zdaj pa ni jasno, ali bo Center socialno delo ali bo sodišče. Ampak edemo, ali pa oba. Za otroka, ki še ni dopolnil 8 tednov, morajo privolitev po 8 tednih potrditi, sicer privolitev nima pravnega učinka. Jaz sem moje kolege vprašala, kam bodo z otrokom? Namreč, ko so otrok rodili v porodnišnici, je bila sedaj praksa taka, da si lahko zelo hitro ga na mestu novo družino, kjer se je pričelo postavljanje vezi z novimi starši. Zdaj bo treba čakati 8 tednov. Torej, kam z otrokom? Strokovne službe, nekaj sem jih poklicala, kolegic, ne vedo. Ene dve sta se upale mi reči, da se s tem ne ukvarjajo, ker se bodo takrat, ko bo problem. Če preigramo možnosti, 2 meseca rejništva, torej k nekim ljudem, v rejništvu, možno, da ga zaključimo čez 2 meseca in damo otroka v posvojitev. Praksa, ki ni tako neobičajna danes, lahko prinese eno tako rešitev. Tako smo se fajn pobrali, otrok se je tako navadil ravno nas, ja pa zakaj nam ga boste vzeli, kar pa nas ga pustite? In ker stroka samostojno odloča, nadzora ga trdni, otrok ostane več lahko v večnem rejništvu, večni rejenec, namesto posvojenec. To je velika razlika, veste, ko tehtamo optimalne koristi otroka. Druga možnost, da ga namestimo z namenom posvojitve k novi skupnosti, torej k novim staršem. Povejte mi, kdo bo prevzel riziko teh 8 tednov. Bo Center za socialno delo, gospa Kopačova je v dnevih rekla, to bo sodišče. A je kakšen sodnik tukaj med vami? Bo sodišče prevzelo riziko 8 tednov, namestilo otroka in po možnosti, če ne bo dobil privolitve, vrnilo otroka? Ne verjamem. In tretja, še najhujša varianta. Morda ga bomo pa pustili kar pri mamici. Pa naj ona poskrbi za ta 2 meseca, da se ne bomo tim ukvarjali. Čeprav je seveda roditeljica v težki osebni krizi, običajno skriva dosečno in seveda si želi čim prej te situacije in tudi da bi se že veliko krat želela, tudi da se čim prej uredi poskrbi za otroka. Torej, vidite, predlog družinskega zakonika ni zaščiti otroka. Po porodu za posvojitev, pa tudi biološke matere, roditeljice tega otroka. Čeprav je njena odločitev običajno, veste, v veliko primerih, zrela in skrajno odgovorna. Tukaj, ko se je predlagatelj opiral, izgovarjal na to poporodno depresijo, pa moram povedati, če bi delali raziskave, jaz sem namreč delala, spremljala te ženske, v moji knjigi to vse lepo piše, ni poporodni depresij. Taka ženska nima časa poporodno depresijo, kaj je na ta veste. Ona mora poskrbeti zase in za otroka in na način, čim bolj skrivaj, čim manj ljudem na očeh.
In rekli so, da so teh 8 tednov dali za to, zaradi varovanja poporodne depresije. Oprostite, danes lahko vsaka strokovna služba si vzame 8 tednov, ni treba avtomatizma, vzame si in imamo za to zdravnike, zdravstveno inštitucije, ki bodo povedale, kdaj pa je eventualno te depresije konec in bo ta njena izjava privolitev verodostojna. Torej, vse lahko naredimo brez tega avtomatizma, ki je v veliko škodo ženski in temu otroku. Namreč morate le vedeti, da po stari zakonodaji ni bilo te omejitve, 8 tednov in je ženska, ki je po porodu želela dati otroka v posvojitev, tu lahko storila takoj. Strokovna služba pa je otroka v najkrajšem času, običajno že v 3 do 10 dneh po rojstvu, namestila izbranim bodočim posvojiteljskim staršem. Po novem predlogu to ne bo več možno. Ženska, ki bo brez poporodnih depresij in pri polni zavesti odločena za oddajo otroka v posvojitev, bo zaradi določil družinskega zakonika to izjavo, da je oddajo otroka v posvojitev lahko odpravila šele po otrokovi starosti 8 tednov. To določilo odpira vprašanje institucionalnega nasilja, zlorabe uporabnice v stiski, pa tudi otroka, za katerega se postavlja vprašanje, kot sem ga prej naslovila, kam z njim. Vidite, za to avtor nima odgovora. Je pa odgovornost za tega otroka, to roditeljico in bodoče posvojitelje, ter tudi za možne posledice, ki lahko nastanejo na piscu družinskega zakonika in tudi vseh tistih, ki bodo ali bomo ta zakon sprejeli. Sprašujem se, a je tako daleč, odkar si je vesoljni slovenski svet zgražal nad odkritim detomorom? Kaj pa delamo s podporo takih zakonskih določil? Kam potiskamo te ženske, ki so se v trenutkih še kako ranljive, ki so v teh trenutkih še kako ranljive, pogosto tudi v hudih življenjskih krizah, osramočene zaradi nerazumevanja družbe? Nam je res tako malo za nje, za njihovo stisko? Meni pomenijo veliko, ker sem se v delu z njimi naučila razumeti jih in z njimi tudi čutiti. Kot sem zapisala v svoji knjigi, niso same, niso edine, so v mojih mislih in mojem srcu. Zato opozarjam na posledice, ki jih bodo sprejemo čutile te ženske, kljub temu, da so podarile življenje otroku, ki osrečuje druge starše. Kako pogledati taki ženski v oči? Ali kako se soočiti z dejstvom, da nisem naredila nič za preprečitev hude stiske, ki se lahko konča smrtjo ženske ali otroka, ali obeh? Jaz sem bila priča reševanju takih stisk, zato vem, da se ne gre igrati na račun tistih, ki se ne upajo izpostaviti za svojo pravico. In na področju posvojitev je to sigurno ženska, ki se odloči, da bo svojega otroka dala posvojitev, in otrok, ki je dan preposlovitev. Zato čuti moralno in strokovno odgovorno za zagovarjanje njihovih pravic, saj smo zanje odgovorni tisti, ki poznamo njihove težave. Tudi iz teh razlogov opozarjam na škodljive določbe predloga družinskega zakonika. Hvala organizatorju za povabilo. Hvala vam, udeležencem, za izredno pozorno poslušanje. Vse to v veliki želji, da so vas moja opozorila, nagovorila in vam bodo pomagala pri nedeljski odločitvi. Naj se poslovim z mojim življenjskim vodilom. Kadar služim drugemu, je to najlepše darilo in najgloblja zahvala tistim, ki so negdje služili meni. Pa lep večer še naprej vam želim. Iskrena hvala. Sedaj pa
zagovorniški pult vabim profesorja, dr. Huberta Požarnika. Gospod Požarnik, izvolite in hvala. Predvidevam, da ste že toliko slišali v govoru proti temu zakonu, torej čudovito, kar smo slišali, verjetno bo še kolega tam tudi povedal. Tudi jaz bi lahko sedaj recimo kakšne stvari izpostavil. Recimo, pogledajte, nobenega dvoma ni, da odrašča v Sloveniji vedno več otrok brez staršev in čez polovico ali še več. Torej, da to nikakor ni dobro. Zakon, taka kakršen je, pa naravnost k temu še spodbuja. Namreč spodbuja v tem, ker imamo dosti podatkov, da recimo neporečeni partneri, torej tisti, ki živijo zunaj partnerski skupnosti, te zvratne, istospolne skupnosti in tako naprej, da se ti ljudje prej razilijo med seboj, kot poročeni. Mi imamo kupe posledice, da odstotko zlasti zadečno, potrebno ne moramo, ko je prišel predaleč v strokovne razprave. Poglejte, v Sloveniji imamo 1980 do sklenjenih 12.000 porok. Leta 2010 samo še 6.000 porok. To vidite. Seveda so potem tudi matere, ki večina teh otrok postane potem pri materah. Preobremenjene podatki spet v školu otrok, da se danes matere, ki radi službenih obveznosti in vsega druga, 10 ur na teden manj ukvarjajo z otrokom v povprečju, kot so se njihove matere. Jaz bi lahko tukaj začel tole, recimo, da je vedno več otrok odrašča brez sester in brata, kar psihološko nikakor ni tako ugodno, ne samo, da je to potem problem natalitete, ampak je neugodno, zakon pa tudi tukaj spet teda v napačno smer, ker pravzaprav spodbuja izvenzakonske zveze in enospolne zveze, ti pa seveda imajo manj otrok in zaradi tega se tile otroci, edinčki in tako naprej, skratka poročeni partner ima več otrok kot poročeni. No je tako bi jaz zdaj lahko že kar nizal naprej kot psiholog. Otroci, ki odraščajo v istospolnih skupnostih, imajo več težav s seboj, bistveno več težav. Imajo pa tudi več, te sami s seboj imajo več težav. Imajo pa več težav tudi v socialnem okolju in v življenju na sploh. Skratka, jaz zdaj ne bi to nadaljeval. Pravno, tukaj celo listo, marsikaj bilo, da že ga rečenka. Jaz bi zdaj pa se bolj eno generalni pogled. Kaj so motivi? Kdo stoji za tem zakon? Kam pes ta so moli? Namreč, da se ne bi zdaj samo z simptomi ukvarjal, da se ne bi tudi z psihiatrične klinike, ampak da bi se tudi z nosilci bolezni ukvarjali, bolezni. Preden jaz zdaj začnem, ker se to, kar bom povedal, ne bolj čisto prijazno, moram povedati, da sebi v bran, da nimam nič proti homoseksualni paru, posamezni homoseksualni. Jaz sem bil 20 let vodja med drugim centra za zdravljenje spolnih, zakonskih in družinskih motenj v Univerzitetni psihiatrični kliniki v Ljubljani. Jaz sem imel x-krat opravka z istospolnimi ljudmi, ki so prišli v zdravljenje ali kakšne druge države. Mi jih sploh nismo vzeli v zdravljenje. Sem strahil od tem, da jih vzamemo v zdravljenje, ker smo smatrali, da homoseksualnost ni bolezen. In tukaj še vedno mislim. Tako da, torej, nikakor ne v tej smeri in vredne zločine. Mi smo celo to v Sloveniji dosegli takrat, v stari Jugoslaviji, da je bila Slovenija edina, ki
v katerem ni kaznovala homoseksualne odnose med odraslimi ljudmi. Kakor mi smo šli, pazite. Mi smo bili celo edina klinika, ne samo v Jugoslaviji, ampak še daleč okolj, kjer smo spreminjali spol ljudem, transseksualcev, skupaj seveda z klasičnimi kirurgi in endokrinologi in tako naprej, smo spreminjali, če bi tako rekel, po domače moško ženske, žensko moške, ki so to želeli. Ki so tudi, to je ena pač taka reč. Skratka, nekakar počitek na to. Vendar, je pa treba tudi vedeti, da je med homoseksualno istospolno usmerjenimi so tudi psihopati, ne samo vedno normalno usmerjeni. In ti, ta skupina je tista, ki pravzaprav danes ne prerasta. To je tista, ki recimo vidite v tistih sprevodih ponosa, ki ne vem kaj še vse, ki se tam kot ene afte skačejo. Jaz poznam ogromno homoseksualcev v Ljubljani, ki jih je sram česa pa. Sram jih. Nikoli boljši ne boste videli te ljudi, ki skakali tudi tam. Taka tu notranja posebna skupina, ki je najbolj glasna, ki je najbolj podobna. To v začetku. Torej, kaj je s tem zakonom? Izhajam iz tega korist za otrok, na katero se sklicujem. Prvič, jaz moram reči, da jaz to močno zvonim, da je ta zakon pisan v korist otroka. In če se je pisan in če se sklicujejo, potem jaz vidim, da so glavnem pisali ta zakon ljudje, relativno malo vedo, kaj je korist otroka. Pisali so ga filozofi, družboslovci, pravniki in še berete neki, to je posebna hecna skupina, teoretični psihoanalitiki. To je tako, kot bi bil nekdo teoretični kirurg ali pa teoretični šloser in tako naprej, ki bi tam nekaj klešče imel, ampak ne bi bil izučen, ne bi vedel, kaj z njimi. Pa on bi jih tako uporabil, kot bi pač se njemo to zdelil. Namreč, zakaj se moram reči teoretični psihoanalitiki in tekst, to so bi rekel, kaj nekaj pravni postali. Jaz sem študiral na Sigmund Freud institutu v Frankfurtu in sem redni član Nemške akademije za psihoanalizo. To so pa teoretični psihoanalizi. Ko smo jih mi to slišali, smo jih povabili k nam na psihijatrijo, da smo se zmaj sločko. Mislite, da so prišli? Ma pa se tako. To je tako med nami povedano, tam je tudi Žižek, je teoretični psihoanalitik. In nekaj smo to javno očitili. To je nič drugega kot teoretiziranje prikrite nevrosti. To imajo oni svoje probleme in jih potem v nekaj zavijajo in tako. Kaj pa to je prva skupina? Potem navajajo recimo raziskave sedem prit in seveda čisto določene raziskave, ki so metodološko, to je dr. Musek Zanič lepo pripovedal v javnosti, zelo sporno. To so, kaj ti lahko narediš, da znaš pisal v revijo Demokracija, je bila taka velika raziskava, svetovna narejena, zemljiva v Ameriki. Taka redivira knjiga, Hate Report se je te imenovalo, spodno vedenje žensk v Ameriki. Krkin se je že pokminiralo za tvoja novo. In do če se je ta prišla? Ja, je prišla do tega, da so moški čisto nepotrebni za žensko. In njen zaključek je svetovanje, samozadovanje pa lepični odnos. To je rešitev. Ogren se je seveda izkazalo, da je to spraševala ameriške feministke, tistih pozitih drugih okolj in tako naprej. Skrat pa hočem povedati, da te raziskave, ki govorijo in na katere se sklicujejo, seveda mučijo pa od tistih, da drugih, ki kažejo, da ni vse tako v prid otroka in tiste močijo ali pa označijo kot homofobe ali kot sumljive, to sem danes pravil, so sumljivi. Seveda ti ljudje, ki se pisali ta zakon, ko se tako sklicujejo na pravice in otroke in tako naprej, a so šli oni vprašati otroke, če želijo imeti enake starše, istospolne starše in tako naprej.
To pa niso prišli, to niso nič vprašali. Mi pa imamo dosti raziskav, tudi naši piše, da se to celoti morajo priznati, da seveda velika večina otrok, ki je posebej starih 10, 12, 12 let, 15 let in tako naprej, odklanja to, da bi imeli enake spolne starše. Potem moram reči, da ti, ki to zdaj govorijo o teh pravicah, otrok in se sklicuje na te in koristi otrok. Se do zdaj, jaz moram reči, jih nisem nikjer prepoznal. Že do zdaj smo večkrat imeli takšne teme, na kateri so se kresala mnenja. Spomnite se, ko je bila začetek tiste Gabrove reforme osnovne šole. Takrat je bilo to velikansko razburjeno. In takrat so trdili točno isti, ki stojijo zdaj za tem zakonom, ali pa ga podpirajo točno isti, da je tisto čudovito, da je tisto napredno, da smo vsi tisti, ki imamo dvome v to, ne vem, kakšni konzervativci, pa prvnjo. To so ljudje delali tisti zakon tako kot stirali, ki so bodo na fakulteta, ki niso en dan bo učili v osnovni šoli. Ampak to oni vse bilo, kaj je to, kako je treba in tako naprej. No, in kaj imamo zdaj? Teze, kaj od tiste koristi, tako se včeraj prevečer sem odanj smo se zapisal prebrali del. Dve debeli knjigi sta tudi šle. Rezultat vsega tega je, da slovenski otroci sedaj po 9 letih, ko bodo v 9 letko, znajo toliko ali pa še manj, kot so prej tisti, ki so 8 let hodili. Da ne rešim še cele vrste brzeli. Tam so celo priznajo, da je zapuljala cela zadeva. V škodo otrok, seveda. Vse mednarodne raziskave in primerjave kaže, da otroci naši zdaj zaostajajo. Skratka, kaj če sem kaj, iste skupine, ki so tukaj stoli vode, so tukaj zadnje. Spomnite si, ko smo mi, pa se jaz sem bil, se je bil zbran za ne vem kakšnega, na radio osebo tega, ker so tukaj starši pritrdili, sem enkrat zahteval, da bi prepovedali, da bi se otroci potikali do ranih jutrnih ur, brez nadzora po mestu, po lokali in tako naprej. In verjamete, isti so skočili po konc, a ne? In to je teror, to ti je spet eno konzervativni pogled in ti jaz ne vem, kaj še vse. In tako bi zdaj lahko delovali na teror. Skratka, kaj hočem te povedati? Kaj je tukaj zdaj za tem zakonom? Se pa ni vse slabo v tem zakonu, ampak ti temeljni orientacij, kaj je tu zadnje, kaj se tukaj skriva, kakšna je zgodba teh zagovornikov in pisov. Prva reč je, jaz moram reči, to je skupina, ki se že dolgo časa na slovenskem izkazuje, da je družina trdno pet. Namreč, tukaj zadaj je tisti klasični marksistični nauk, pa še tistega malo popačen, da je družina, ja, to je en sam teror družini vlada, tam je en oče, ki terorizira vse, tako patriarhalna družina, to ti je tak, da ni zadržati v družini. Potem je pa seveda, da je družina agentura družbe. To je bi klasično, marksistično, stališče, da tam seveda prek družba vpliva na otroke preko staršov in da to ni dopustne skupaj. Sovjetski zvezi, tam preko okoli leta 20, so prepovedali zakon, je bila svobodna ljubezen, otroke so dali v jasli, ljudje male in tako naprej. Ker je bila krvno peti? Sam potem so seveda videli, da to ne gre, da so bile posebice take, da so potem spet to nazaj. Skratka, gre tukaj za en nazor, da je družina trn v peti. Druga podmena teh ljudi je malikovanje osebne svobode. In seveda, za ceno te osebne svobode je treba seveda tudi družini se odreči
zvestobi se odreči in tako naprej, ker vse to ovira po njihovem, torej, to človekovo svobodo. Mi imamo eno, vse ne bom jaz predolg, ampak da ne boste se vstrašili, mi imamo v slovenščini eno knjigo, ki je, v svetu strahovno odmevala in še vedno odmeva v slovenskem prevodu, eno vizijo prihodnosti, ki jo je pisal en Anglež Aldous Huxley. To je, tako kot je Orwellova 1984, je ta isto, kakšna družba prihaja. Na to je lepi novi svet. No in tam imate točno to, kar gre, kar je tukaj noter. Ne? Tam nova družba prihodnosti je pa tako med drugim. No? Recimo, nič ne sme voditi do stalnih, trajnih in globokih medčloveških odnosov. Čustva, ki vodijo do tacka, so nezaželjena, to se pa tam v tisti družbi bila ljubezen nezaželjena, je bila to, kot se je pozveze stopa in tako naprej. In v tej družbi, da bi ja razrahljali odnose, ker ta zakon, kakršen je vse družinski, ta v bistvu rahla odnose med ljudmi, rahla, tiste intenzivne, čustvene, tesne, rahla, in spreminja v neke administrativne, kakrne zadeve, ne, pogodbene odnose in tega, ne vem, kaj so vse, vse na mesto tega. In v tej družbi prihodnosti, kot je tam imel celo takole, ne, da so otroce že kot zgodaj navajali k spolni razpuščenosti, ker je to tudi garancija, da se, ne bojo radili, da nikogar zares vezali in tako naprej. No, potem, da ne bom jaz v tem smislu podobno. Tu je zadaj, zatem je tudi to, kot se strokovno reče, sociologizem. To se pravi, to je tudi iz Marksa sem sposojeno, vse odnose so, torej, določajo družbene razmerja. Ne, dobra druga stvar, družbene razmerja, ne, tole vplivajo, družbe spremeniti, treba pa se bo človek spremenil, osvobodil in tako naprej. Skratka, ne, zato ko samo slišite, ne biologija, ampak med osebni odnosi so, čisto vse vplivajo na človeka. Potem je seveda tukaj zale ta prevladujoči nazor individualizem. Posameznik, a ne, on je svet, on je središče vsega, ne obče dobro. Ne dobro drugo, kar za mene dobro. No in tukaj vi vidite, tukaj sem prerekel, za njih je sožitje ljudi zgoljeno organizacijsko vprašanje. Vi vidite, kako v šolah, vse poslu. Koliko je te birokracije, tega, onga, tretjega, nič ni več na spontanosti, nič ni več na pristnosti, ampak to je vse, se ureja prek zakonov, advokatov in tako naprej in tako naprej. Skratka, in tudi vsi problemi so po njih rešljivi samo po tej poti. Lega, jaz zdaj ne bom več toliko nadaljeval. Bi pa še se ostalo pri samem poteku referendumske kampanje. Namreč to, kar se dogaja, to je en učni primer tega, kaj se reče, recimo, instrumentalizirati in indoktrinirati, recimo, otroke. Kako vplivati na usmerjenost, življenjsko usmerjenost, na spolno usmerjenost otrok. Danes so otroci v Sloveniji, ne samo tu, ampak te iste skupine, ki tukaj zadaj stojijo, skušajo na vseh mogočih nivojih v bistvu deformirati naše otroke. Poglejte, jaz vam dam tukaj samo en primer, ne vem, če vi to poznate. Poslušajte to. Publikacija z naslovom Ljubezen je ljubezen, ki jo je aktivistična organizacija Amnesty International Slovenije
izdala kot priročnik za učenje razumevanje človekovih pravic in na osnovi spolne identitete in tako naprej. Zdaj pa pa, ta učbenik in te vaje, ti treningi, bom ti vam še povedal, se danes izvajajo na vseh osnovnih šolah Slovenije in srednjih šolah v okviru tako imenovane državljanske predmete, državljanska vzgoja. Torej, zdaj pa poslušajte, noter imate take poglavje. Ustvarite si, ustvarite zdaj pa naslov. Osnovna šola, ustvarite si lasten spol. In bodemo takole. Na začetku določnega avtorica pravi, da sta moški in ženski spol nekaj, kar ni pogojeno z naravo. Ampak si ga lahko sami izberemo. Potem pa, ne, potem pa tako dana bi navodila otrokom. Poslušajte razmišljati o svojih oblačilih, izgledih in tako naprej. In tako se boste potem celo vrsto vaj takih, da bi si ustvarili lasten spol. Kam greš ta vaja še naprej? Samo to, da imate malo pripust. S kom imamo odmokal? Tako gre tukaj. Oni imajo delavnice, v katere vabijo otroke, tu še vse tega predmeta. In v teh delavnicah morajo otroci, to so vaje, na glas izgovarjati take reči. In celo pred ogledalom piše, morajo se gledati, in na glas se izgovarjam. Ja sem les, tudi če nisem. Če pa tebe pa prvno vodi, tudi če niste. Morate na glas, pred ogledalom, ne pa prvno ponavljati, ja sem lesbika, ja sem gej, ja sem ženska, ja sem moški, jaz nisem niti moški, niti ženska. To je vsak preveri na strani 23. Poglejte. Potem navodila. Še enkrat osnovna šola. V mislih, ki živo si predstavljate, da imate spolni odnos s svojo najboljšo prijateljico ali prijatelj. To so treningi, tako trenirajo se otroki. Ne? Tako in tako naprej. No in to so seveda ti klubi, ki jih je Roza klub, Magnus, recimo tega Birka, Škuc, Magdih, to je društvo za integracijo homoseksualnosti, Galfon, telefon za geje, lezbike, društvo prijateljev Lege Birke. Vse, nima smisla, da vam to spet naberem in tako naprej. Jaz zdaj, na osnovi vsega tega, da sem vam prebral, pa zato, ker sem zaskrbljen, kam to gre, vprašam, zdaj pa javno vprašujem. Jaz upam, da bo če je bilo kakšni meni od medijo tu, da bo to vpustil. Jaz javno sprašujem ministra za šolstvo. Jaz javno sprašujem Zavod za šolstvo Slovenije. In druge, kako je to mogoče? Kajti vse to se dogaja na naših šolah brez pristanka staršev. Kako je to mogoče? In jaz računam, da se take stvari nemudno odstranijo od naših šol. Tako kot še cela vrsta drugih reči. Jaz pozivam ministra, da neha tem organizacijam dajati denar. Namreč, te organizacije dobivajo mesečno in na mesečno ogromne vsote. Zdaj se nekaj gledajo eno soto, milijon dolarjev, milijon evrov in tako naprej. To so cele skupine. Naj da najši denar tistim skupinam, ki se zares zavzemajo za družino, otroke in tako naprej. Tudi teh imamo. Zdaj sem zelo predsednik svoje na take družine govoril, prebite pare ne dobijo od države. Prebite pare, pa imajo 5000, pa imajo kar naprej članov pa. Ne vem, koliko otrok in tako naprej. Ljudje pari. Torej, jaz zdaj javno apeliram na slovensko javnost in če hočete direktno na ministra in te, ki so za to odgovorni, da to vzamejo v pretres in daj resno
Ne, potem pa, če misli, da je to prav, ne pa to javno povedo, da je to prav in da je to dobro in tako naprej. Namreč, naslednja stvar, ki govorim se o tem, o teku referendumske kampanje, mi smo priča vele manipulaciji s pomočjo medijev in oblikovanju javnega mnenja, seveda, v referendumski kampanji. Jaz se spomnim, recimo, samo da ne bom zdaj sem, samo recimo dr. Štuhec, pa ena skupina psihologov, ne, tri strani dolgo, javno pismo je napisala. Proto, sami doktor iz javnosti, psiholog, pa profesor psihologije. Pa se gleda potem v delu, kot se tri strani so povzeli tok, ampak ne samo, da so povzeli tok, ampak je nekaj, kar je tudi popolnoma nasprotno z novinarsko etiko. In to je del. Naredil, pa ne enkrat, da je, ko so to pismo dobili in so ga niso objavili celotem aktor, so šli takoj k bivšemu ministru in so v istem, torej, ne, k temu pripeli še odgovor ministra, ki je pa vse to zavrnil, pa še vse tiste, kar ti penotni bilo, vse skupaj zavrnil. Namreč to so pa velike nešetnosti. In jaz vam moram povedati, da če vi pogledate Radio Televizijo Slovenije, če vi pogledate Dnevnik, če vi pogledate vse tiste razne, ne vem, kam imajo vse edicije, dela in tako naprej, to so resne manipulacije z javnim mnenjem v Sloveniji. Skratka, zdaj bom pa jaz končal, še enkrat, kratko bo to potegnili za tem zakonu otroci. Kratko bo potegnila kultura na Slovenski. Kajti to, kar se za vsem tem vodi, seveda ni samo, da ne kvarijo osebnostno, duhovno, vrednostno, čustveno, plate in omogočajo en res zdravi in celovit odnos razvoj otrok. Preko takih in še vseh drugih, da bi ne bi zdaj naštel, kaj vse počnejo, se ne smemo potem čuditi, da je vedno več slovenskih otrok kaže in čustvene in vedenske motne, prihaja na stranske tire in podobno. Je bom zdaj končal zelo samo misel. Ko sem šel sem, jaz pa moram povedati, jaz nisem niti član Nove Slovenije, niti kakšne druge politične stranke, tako da ne bi bil rekel, da sem jaz tu noter nekje upleten. So mi eni rekli, kaj se ti spomeneš, pa sej poznaš, sej veš, da je čisto brez smisla karkoli početi. Jaz se spomnim ene takve zgodbice, enega jezuita, ki je šel v Afriko in je tam pridigal. Pa neče bi šel v Afriko, lahko bi šel tudi v Sloveniji. Pa bi bilo vedno manj ljudi, pa so rekel, pa mu je potem prijatelj rekel, ja kaj, pa se zdaj ti. Vsi vidiš, ne, da jih ne boš spremenil. In on je rekel tako, ravno zaradi tega pridigam, da ne bodo oni mene spremenili. Hvala. Prejšnji predsednik vlade je imel eno tablo, kjer se nekaj dosti premikalo, ampak če pa gledati veliko število podatkov in jih agregiramo, kaj se dogaja v svetu. In vsi vemo, ampak kadar pa tu vidiš na grafu z data minimum, se to da prikazati, je da več, če so tukaj ta spodnja os otroci, število otrok na eno žensko, tukaj bolj pa naša blaginja, bolj kot se nam viša blaginja, bolj upada število rojstev. In mi smo imeli leta 1923 na Slovenko poprečno 4 otroke, leta 2000 1,5 otroka. Zdaj v zadnjih parih letih je statistično se malo odbilo, da je 1,7 nekaj tacga, ampak to ne bo dolgo trajalo. Mi se obadamo sedaj z družinskim zakonikom, ki
popolnoma nič novega ne prinaša na preventivnem področju, da bi mi te družine podprli. Kaj potrebujejo? Potrebujejo zdravo okolje, da bojo, da država poskrbi, da bodo službe vzpodbujale, da ne bomo sami mi vsi sanjali, kakšne lepe razmere ima Google, ampak da bojo tudi naša podjetja spodbujala mlade mamice in starše, da bojo lahko se posvetili otrokom. Potrebujemo vse podprete enostarševske družine. Ogromno dela imamo in tam se v bistvu zakonik skoraj ne ukvarja. Nek starejši gospod mi je zadnjišnje mi debati rekel, pa če bi jaz tu pred 30 leti eden mi rekel, kaj bom jaz danes glasoval, se bi primil za glavo. In res, v bistvu, potem se včasih prijeti za glavo. Zdaj pa, da ne bomo tratili našega časa, bom šel na prvo vprašanje, ki je, v čem je družinski zakonik v pravnem smislu sploh sporen. In tukaj bom kar povzel, ker sam nisem pravnik, mnenje akademskega društva Pravnik, ki pravijo, da v Sloveniji ni ustavno pravnih razlogov, zaradi katerih bi morali spreminjati tradicionalno opredelitev temeljnih družinsko-pravnih institutov. Da je izinečevanje istospolne partnerske skupnosti zakonsko zvezo pravno neutemeljeno. Da država k formalnemu priznanju in podpiranju trajne življenjske skupnosti ženske in moškega zavezuje tudi mednarodni dokumenti. Izenačevanje istospolnih partnerstv v zakonsko zvezo ni splošna in univerzalna človekova pravica. Da je razlikovanje med različnimi oblikami partnerstv stvarno upravičeno, ustavno dopustno in potrebno, se je utemeljeno v naravni reprodukcijski sposobnosti zveze med moškim in žensko, pa tudi v drugih vidikih, ki so pomembni za razvoj in vzgoj otrok. In še zadnja, da je različno obravnavanje, različno priznanje pravic tudi v skladu z Evropsko konvencijo o varstvu človekovih pravic. Torej, nobenega pravnega spora, tukaj se nam stalno ponavljali, ampak je v bistvu bil to konstrukt. In potem večina vpraša, v čem je to problem, ta redefinicija, definicija družine? Definicija je pomembna. Odraža naš temeljni odnos do stvari. Za vsakega otroka bi si morali želeti, vemo, da si ne moremo, da ima ljubečega očeta in ljubečo mamo. Otrokom pa, ki so prikrajšani, že zaradi razhoda staršev, tudi tistih v istospolnih družinah, bi morali čim bolj olajšati to prikrajšanost, napačno pa je, če to prikrajšanost označimo kot normalno in jo celo zakonimo. Kako naj bi druge oblike zvez, potem je vprašanje, ogrožili zakonsko zvezo? In zdaj v tem zakoniku imamo 4 ločene kategorije. Zakonska, zunajzakonska, partnerska, zunajpartnerska zveza, ki vnašajo eno veliko zmedo in vprašanje pomena. S popolno pravno izenačenostjo zakonske in zunajzakonske, ki jo v drugih državah praktično ne poznajo, država nikakor ne spodbuja porok. Pri ugotavljanju statusa v zunajzakonskih skupnostih pa si v bistvu nalaga eno samo delo. In če se pokeca, bi bila potem logična poteza države, da bi po tej logiki uvedla navadno in enotno registracijo za vse, sklepanje zakonskih zvez pa prepustila civilni družbi, ki zakon ceni, recimo verskim skupnostim. Pol momenta, 2-3 preskočil. Ali nam bo novem zakoniku res lahko vzame otroka, če odklanjam določene oblike zdravljenja, se pojavlja veliko vprašanje. In tle je pa zelo zapleteno. V primeru ogroženosti otrokovega življenja ali zdravja lahko sodišče odredi zdravljenje proti volji staršev. Ob morebitnem nujnem odvzemu otroka starši nimajo možnosti pritožbe. Otroka pa lahko centri za socialno delo zaslišajo brez soglasja staršev in jim celo onemogočajo vpogled v zapisnik. Tako velike pristojnosti in nedefinirani kriteriji ogroženosti odpirajo široko polje možnih zlorab. In sami pripravljalci zakona pravijo, da so dejansko po novem zakonu možne zlorabe, ampak sicer oni ne bi mogli zaščititi. Kako što pravi zakon, kjer so možne zlorabe? Zakon mora biti popoln, zakon ne mora biti neko skropucalo. Potem je velikokrat slišeno, stroka je enotna, pa je res. Stroka ni enotna, smo danes slišali veliko argumentov. Za oblikovanje zakonika ni bila imenovana nikakršna strokovna skupina. Pravna argumentacija za razpis referenduma ni doživela nobene strokovne kritike. Svoje pomisleke ali nasprotovanje zakoniku so izrazili številni strokovnjaki, ki je bilo tudi že danes povedano. Zdaj pa
ker me mnogi vprašajo, pa sem jaz nestrpen, če sem proti. Daleč od tega. Nestrpnost je konstrukt, s katerim skušajo zagovorniki zakona etiketirati drugače misleče, narediti vtis, da so njihovi argumenti manj vredni. Če sem proti družinskemu zakoniku, nisem proti homoseksualcem. Sem pa proti redefiniciji družine in postavljanju interesov odraslih na pravico otroka, do očeta in mame. Vse pravice homoseksualcev se lahko brez težav urejajo izven družinskega zakonika. Vsak zakon mora biti brezhiben. In če najdemo samo en člen, ki je sporen, smo dolžni ga zavrniti. Veliko večje težave imajo zagovorniki zakona. Oni se bodo mogli čisto pod vse člene podpisati. Danes sem dobil na e-mail tiskovno sporočilo Statističnega urada Republike Slovenije, ki je dal izjavo ob različnih interpretacijah, kako bi zdaj bo družina, obzeta status, kaj ne bo. In se omejim zgolj na statistiko, da ne bo kakšne napačne interpretacije. Po evropski metodologiji v Sloveniji 567.000 in še nekaj družin. Po definiciji ZZDR je v Sloveniji 429.000 družin. Po novi definiciji družinskega zakonika jih bo ostalo le 221.000. Torej, več kot enkrat bolj bo zmanjšali število z družin statistično. Kaj bi bil tle ozadje, na meni si lahko samo ugibamo. In da zaključim, da bomo lahko še kaj debatirali, kaj se bo zgodilo, če družinski zakonik pade? To mi vsi sprašujejo, vse dobre rešitve, pa tako dobri, pa vzgoja brez nasilja. Vzgoja brez nasilja je že ločena v svojem zakoniku in je prav. Se pravi, nobena dobra rešitev ne bo padla. Celo več, po besedah ministra za delo, družino in socialne zadeve gospoda Andreja Vizjaka, zakonik vsebuje tudi vrsto dobrih rešitev, za katere si bo osebno prizadeval, da bi jih čim prej uveljavil, če tudi bo zakonik padel. Tudi če se zakonik na referendumu potrdi, eno leto se ga ne bo smelo uporabljati. Tako da zavrnikov zakonika časovno ne spremeni niti dneva nobene stvari. In zato je edina logična poteza, da glasujemo nedeljo proti in da prepričamo ljudi, ker ankete zadnje kažejo, da smo ravno 50-50. In tokrat bo pa res štel vsak glas, če včasih se zelo hitro obrnemo, je zdaj zelo pomembno, da znamo vrstnikom, kolegom v debatah to zagovarjati. Hvala. Spoštovani gospe in gospodje, sedaj pa ste na vrsti vi, da našim gostom zastavite kakšno, morda kakšno vprašanje, ali pa se z vprašanjem tako rekoč vključite v razpravo. Tako nekje, neko vprašanje ali pa razprava kratka, ne? Nekje do štiri razpravljalce. Izvolite, gospod Vole. Hvala za besedo. Vole, predsednik Nove Slovenije iz Brunice. Prvo se zahvaljujem za izredne besede vseh razpravljavcev. Hkrati pa zahvaljujem predsednici Milki Novak kot gonilni sili zborov za vrednote. Če so bili ti zbori kdaj potrebni, so prav v tem času. Moram pa še nekaj povedati. Malo sem bil razočaran, ko sem prihajal okoli Ljubljano. Takle zbor, jaz mislim, da bo je bil drug stvar. Vseh naših vseh gasilni domovi, dvorane bile bolj polne. Na radiju smo slišali, da je 4000 jih žel na svoje prečasno. Ti ljudje vse vejo že. Vse vejo. Zdaj se moramo pa nekaj vprašati. Vsi ljudje na vejo na zborih. V tem času, na naši deželi, mar ste v tem postnem času moli. Moli za uspeh. Mi se moramo nekaj vprašati, da bo ta referend uspel. Moramo je v čas. Mi smo pozabili kot narod, sopamo v tretje desetletje samostojne Slovenije. Vendar, ustava vseh časov, 10 božjih zapovedi, še zmer vela. Še zmer vela in mi smo se odmotili od nje. Nobena ustava sveta ni tako popolna, kot je ta. In če hočemo kot narod
preživeti naprej, se moramo moralno vprašati, mogoče bo prav materinski dan tisti, ki smo vprašali o našem bitju danes, jutri in pojutrišnjem. Prav za ta narod. Smo majhen narod, potreben velikega razmisleka. Vsak glas bo dobrodošel in bo štel. Naša generacija pa tista, ki se odloča o tem sedanjem in bodočem življenju. To ni zdaj sam politična propaganda. Drugič, govorimo o pravicah. Otrok je dar, je milost, ni pravica. To je bistvo in se zelo kamuflira in zakriva. In produkt celodnevne šole, nekaj desetletij nazaj, so današnje očki in današnje mamice. In ne smemo misliti, da bo ta šola naprej. Slovenska šola je še zmer beton. In jaz upam, da bo gospod Novakova zmogla v te mladi prenesti ministrstvo za šolstvo, da se te anomalije, ko jih je gospod Požarnik nakazal, takoj prekinejo fizično in ekonomsko. Mi smo družba na tleh finančno in vse stransko. Če hočemo moralno preživeti naroda, mora slovenska šola biti druga šola, drugačna. Ne da je samo verska, ampak drugačna moralna šola. Te šole ni. In če smo dobili vlado, verjetno zahtevamo in pričakujemo, da se bodo na tem nivoju tudi spremembe naredile. Jaz želim, da bodo naše misli v nedeljo zelo pametne, da bo slovensko deželo dozorela in da bo zavrnila ta referendum. Hvala. Moje ime je Marjan Majsen in sem pravnik in zadnji govornik meni tako rekoč izval že v prvem stavku. Evropa je dobila od različnih antičnih narodov svojo obliko. Od grško filozofijo, od bližnjega vzhoda smo dobili razne religije, od Rima pa pravo. In Rimljani so do danes še vedno najboljši pravniki bili. Boljših rešitev še do danes nismo našli. In temeljna načela prava še vedno iščemo v rimskem pravu. In tam je temeljno načelo, to, kar narava ni dala, tudi pravo ne more dati. Vsak zakon, ki ne upošteva temeljnih načel prava, ki niso nikjer zapisana razen v rimskem pravu, je treba zaradi tega zavrniti. Zaradi tega bom nedeljo glasoval proti. Hvala lepa. Izvolite. Tole, kaj vi pravite, ne, pravo. Glede, jaz prej nisem omenil še enega vidika, ki tole vodi. To je etični relativizm. To je tudi ena taka zadeva. Namreč, če ste vi brali danes v delu, velikim naslovom, kjer ste si ga zapisal, tako piše, ko govori o tem zakonu, normativna ureditev se sklajuje z življenjem. To, kaj to pomeni? Ne? To je čist nek drug pogled, to bi tako lahko rekel. Recimo, zdaj ni dovoljeno, ne vem, imeti spolne odnose na cesti ali pa ne vem, pa še vse. Ali pa vem, pa še take druge. Pa bo vsak lahko rekel, ne, in to bi tako rekel, ja, si dovoljeno ne škodim, če to počnem. Si nič ne škodim, če na teh sedim v restauraciji
gol pa z rokami je. No, in to, kar ona zdaj tako načeloma in napiše, to pomeni to. To pomeni, da če do tega pride in če so taki pojavi, potem mora zakon to legalizirati. Potem mora pa zakon to dopustiti. Ja, se, to je pa ravno to, o čemer mi zdaj govorimo. A ne? Do zdaj je zakon vedno vendarle podmena na to, kar ste vi rekli, dobro, pravilno. Tem, na to je bil zakon pisan. Sedaj pa tisto, kar večina počne ali pa vsaj ena skupina počne, to mora zdaj zakon dopustiti in tako naprej. No, in to je to, to sem prej še pozabil povedati tudi. To eno vodilo teh, ki so ta zakon pisali. Še kakšno vprašanje? Ni večje vprašanje. Torej, spoštovani gostje, jaz se svabim, zdaj pa bomo šli iz tega konca proti Ulmu, še za eno kratko sklepno misel za današnji večer. A se strinjate? Se. Gospod Igor Bog, izvolite za začetek. Kar lahko tukaj iz mize. Ja, jaz bom kar začel z zadnjim gospodom, ki me je nagovoril. Premalo, v bistvu, verjetno, jaz se s pravniki veliko pogovarjam, zato ker, v bistvu, kadar začneš nekoga, kadar začneš zagovarjati te naše osnovne vrednote, dobiš hitro tožbe in podobno. Mi smo malo poskušali razširjati si dokumentarec na domestnih mater, ne, in smo v bistvu takoj dobili na vrata odvetnika RTV-ja in v bistvu, takoj so se na nas spravili. In vsi pravniki so mi do zdaj rekli to, kar je gospod zelo lepo povedal, da mi ne poznamo predpravnega instituta, ki upošteva naravo. In je to nekaj, kar je predpraven. In mi pa vsi mislimo, da bomo kar nekaj primer. Vzgoja brez nasilja je šla v zakonik in ne sledimo trendu, da je nasilje. Se zoprstavimo. A zdaj redefiniciji družine pa kar sledimo trendu, se ne zoprstavimo. Se pravi dvojna merila. In tle nimam več kaj dodati kot da v bistvu ne moramo biti za tak zakonik. To bi vam rekla, predno gremo na razen. Dobro mi je bilo to poslušati. Sama nimam več dvoma, že dolgo ne, kaj bom v nedeljo, zra kako bo izgledal glas. Ne bi želela nobeno položiti. V misli, odločite se sami, vendar še enkrat razmislite, kaj so resnične koristi, da ne koristi škodljive stvari, ki jih prinaša trenutni predlog družinskega zakonika. In morda čisto na koncu še nekaj, ko smo toliko raznih informacij slišali, ko je v sobotni prilogi, tri tedne nazaj objavljen intervju, celi 200 in pol o zelo pomembni izkušnji istospolnega starševstva, posvojiteljskega starševstva, sem se odzvala neželjivo, zelo korektno, vendar še do danes tega mojega utrinka ni objavljenega. In možda bom ga politike, ko mi bo skrajšane, sem se pa oglasila zato, ker smatram, da v Sloveniji, odkoder prihajam iz Društva posvojiteljskih družin, teče že 20 leto program priprave na nadomestno starševstvo, posvojiteljsko in rejniško, brez kakršnekoli financiranja države. 20 let. Delamo dobro delo, več kot dobro. Namreč poslanstvo programa je ohranjanje vrednot partnerstva, starševstva, otroka, družine ter zagotovitev otrokom brezrodnih staršev čim bolj srečno otroštvo in zdrav osebnostni razvoj na način, da zainteresirane zakonske pare, večinoma neplodne, brez lastnih otrok izobražuje program, izkustveno uči in izposablja, da sprejem otroka v rejništvu in posebno. Vidite,
Če bi vsaj malo tistih sredstev, ki jih je do te požarnika imelo, prišlo, bi mnogo lažje in mnogo več naredili. Vendar tudi na ta način smo naredili veliko in jaz želim, da bi v resnici ta zakon dopolnili kvalitetno in res v korist otrok in tudi tistih manjših skupin, za katere, kot sem rekla, smo le posamezniki nekako odgovorni. Hvala. Hvala. Gospod Žalec. Ja, časa je malo, ne? Kaj ne rečem. Mogoče dolgoročno, ne? V takih razpravah v družbi sta vedno recimo dva dejavnika. Eden, ki se je pokazal tukaj, je vsekakor nevednost, velika nevednost tudi. Ne? In zato je krivo spet dejavniki tudi ljudje, včasih premalo volje, lahko gre pa tudi lenobe in tako naprej kaže in to moramo spremeniti. Druga pa ideologija. Ideologija, veste, ideologija pa vedno deluje zahrbtno. Vam bom dal en primer, malo oddaljen, kaj je ideologija. Kako podtalno deluje. Recimo, jaz poznam tudi recimo nekatere veličanske pastore in tako naprej, ker tudi sodelujemo z njimi, in mi je pravil en pastor, hrvaški iz Osipa, ki imajo fakulteto in gričansko, da je šel v Ameriko in je šel svojemu kolegu pastorju. In potem je vsak to nedeljo, pastor nedeljo, ne, sta ta dva, je ta kristijan, pastor, kupil eno ogromno količino hrane. In potem sta cel teden jedla zunaj, ker je pastor in po skupnosti tako, in prišla naslednja nedelja in sta vso to hrano stran pometala in spet kupila novo. In tako iz tedna v teden. Potem je rekel ta, posluš pa, zakaj to dela, ne, se to je nespremljivo, to je narobe. In je rekel ta drug, je rekel, pust, je že tako, je že prav. Viste, to je ideologija. Ideologija deluje prek ozadij, backgroundno, rečemo, kaj se reče po angliško, ozadij. In ti ideologije nikoli ne moreš samo neposredno spodbiti. Ker je človek izideologiziran, včasih argumenti ne pomagajo, tako kot ta pastor. Ja, ja, je že v redu pust. In mi moramo se lotati tega na ta način, da bomo ta, te, recimo v Ameriki imate, je v zadnje background potrošniška družba, ki ustvarja ideologijo in ljudi programira pravzaprav troši. In je celo tega pastorja ta ideologija močnejša, on se ne mora pomagati. Kaj hočem reči? Mi moramo spremeniti background v Sloveniji, ozadje. To je zdaj preventiv, to je zdaj kurativa, kar delamo. Če hočemo pa preventivo, moramo pa prespremeniti ozadje. In ta ozadja, jaz se prepričam, da je demokratična pot to, kar tukaj zbrani počnemo. Za ta ozadja in za demokracijo je pa potrebna civilna družba. Te pa v Sloveniji ni. Empirično lahko podam dokazno gradivo, evidenco, da je tako. Če vzamete vse evropske države in vzamete odstotek zaposlenih in od teh zaposlenih odstotek tistih, ki so zaposleni v nevladnih organizacijah, ki tvorijo civilno družbo, je za Slovenijo samo še Albanija. Albanija ima 0,5%, Slovenija ima 0,7%, Nemčija, Francija imajo tam nekaj 6%, najbolj razvite države Velika Britanija in Nizozemska imajo pa 15-16%. Mi imamo ogromno število nevladnih organizacij, število, ampak skrajno malo zaposlenih, pa tiste največji mastodonti, ki lahko že naprej na razpisih napoveš, dobijo vse. Mirovni inštitut, vemo, kaj zganja, kakšna ideologija je to, humanitera in to je to.
Torej, politika in vsi si moramo prizadevati, da bomo z ozadji spreminja ljudi, vladi, to je pa civilna družba, z nevladnimi organizacijami, moramo se poskrbeti strateško, da bomo čim več teh organizacij, takih drugih ustanovili in takrat se bodo stvari spremenile. Takrat se bo ideologija v ljudeh spremenila in če bi, in bojo spontano nadili, takrat bo pa glih obratno iz človeka bo kot nas. Tako da potrebna so sprememba v vladi oziroma če hočete gojišč pravilno usmerjenih ljudi na manjka. Samo razumska razprava, samo argumenti premalo. Hvala lepa. Pozadnje, izvolite. Jaz pa ponešem, se pravi, govorim se, da iz prakse srečena z mnogimi ljudmi, lahko rečem, ne samo tam v polju, pa tudi sicer, lahko rečem. Samo torej, hvala Bogu, da ima večina Slovencev še vedno en zdrav moralni čut. No, tako v vzgojnem, kot v splošnem. Vendar, to ni ta trenutek dovolj, če imamo samo to. Ni dovolj, če mi stojimo nekje prekrižanih rok stran. Nič ni prave koristi, če se samo zgražamo, a pa če gledamo stran, da nam je lažje v duši. Nič premalo je, če čakamo, da bodo drugi nekaj naredili. Skratka, to, kar hočem reči, mi se moramo čutiti osebi odgovorni za prihodnost slovenskega človeka, za prihodnost slovenskega naroda in za prihodnost, če hočete, slovenske kulture in evropske civilizacije. In to, še enkrat, samo, če bomo kdaj pa kdaj tudi javno povedali udarili po mizi, ali pa, če se bomo združili, da ne bo vsak posameznik tam okoli tavo, združili, bodi si sedaj stranka Nova Slovenija, ki to zastopa, ali kako drugače, in da ne bomo se pustili enostavno tako manipulirati, utišati in tako naprej, kot se večjo samozavest moramo pokazati. Hvala lepa.